tokratno samo dve uvodne opombe, katerih ena zelo kratka, tako da bom hitre odpenovati prešel k stvari sami. In sicer prva uvodna opomba je, da sem od časa, ko sem dal najavo, spremenil naslov, se pravi novi, bolj fancy zveneči in pretenciozen naslov je proti fetišizmu identitet. To je prva opomba, druga opomba je pa bila tudi neko vprašanje, ki se mi je pojavilo potem, tudi ko sem se odločil za to temo. Zakaj se pravi ravno ta tema razmerja med razrednimi in manjšinskimi boji oziroma med razredno identitetno politiko v letniku, ki nosi naslov socializem. Zapravo, zakaj ne vrati tistem letniku, ki je bil pred 3-4 leti razredni boj po razrednem boju? In tukaj je motivacija predvsem političen. Zapravo, čeprav se bo mogoče predavanje slišalo zelo teoretsko, mestoma zelo tehnično, je njegova osnovna motivacija in pa tudi poanta politična. In sicer ugotovitev nekega stanja na levici, tako lokalno, kot deloma tudi internacionalno, da recimo razmerje, kako v politično prakso, v politična gibanja vključati ekonomska in politična vprašanja oziroma razredna in manjšinska ali identitetna vprašanja, še vedno ni zadovoljivo rešeno, tako na teoretskem, kot na politični ravni. Če pač resno jemljamo definicijo socializma oziroma komunizma kot gibanja, ki neposredno odpravlja obstoječe stanje in ne, ali pa ne samo nekega idealnega načrta, ki ga izbrani intelektualci prinesejo ljudstvo, ki je potem nenadoma razsvetljeno in se pridruži boju za socializem, so te stvari nujne in neizogibne. Čeprav gre za zelo staro debato, ki se tako ali pa drugače vleče že vsaj od začetkov tako marksizma kot sodobnega delovskega gibanja, bolj intenzivno pa saj, recimo od 60-ih let naprej, se pravi že 50 let, ta debata še vedno ni popolnoma rešena, tako da bom poskusil dodati nek svoj skromen prispevek. Zdaj izhajal bom iz neke ugotovitve, ki bom jo sem, če ste se tako ali pa drugače ali ste brali literaturo o tem, ali pa celo iz nekih mazohističnih nagibov poskušali ustvarjati z levičarskim aktivizmom, vam je seveda situacija znana. Se pravi, gre za neko stanje stand-offa, angliško rečeno, med marksizmom oziroma socializmom na eni strani in politikami identitet, ki jih vleče na levo-liberalno smer na drugi strani in ki se večinoma teoretsko utemeljujejo s poststrukturalizmom ali psihoanalizo ali pa kakšno mešanico obojega. In vmes poteka v teoretskih debatah ni dejansko produktivna komunikacija, poteka medsebojno obtoževanje za ekonomski redukcionizem na eni in kulturni ali pa diskurzivni determinizem na drugi strani. Hkrati pa na ravni, se pravi, na teoretski ravni gre za neko popolno delitev akademskega terena in recimo tudi izbire različnih teorij in konceptov, se pravi, praktično ni komunikacija oziroma je zelo redka in ponovno neposrečena. Hkrati pa na politični ravni med obema obstaja neko razmerje politično korektne odprtosti in pluralnosti, ki v realni politični praksi rezultira v tako imenovani strategiji dodajanja. Se pravi, ker mora biti levica v 21. stoletju odprta, vključujoča in pluralna, se pravi tudi njen, recimo, bolj tradicionalno levičarski marksističen del na neki točki začne vključevati tudi, recimo, rasno vprašanje, žensko vprašanje in tako naprej, ampak v bistvu ne ve čist dobro, kaj z njimi početi, zato jih samo dodaja, se pravi, ne zna jih integralno, organsko, vsaj v večini primerov, ne bo organsko vključiti, da bi dejansko postala integralen del leve teorije in politike in potem to rezultira v dodajanju, ali pa tist, če ima nekatere feministke pravijo, dodaj ženske in pomešaj, se pravi, kot tisti zadnji element, zadnji in obenem najmanj pomemben element neke politične strategije v tej kulinarični metafori, se pravi, tako kot
levičarski aktivisti in oziroma malomeščanski, levičarski malomeščanski intelektualci, ki se občasno ukvarjajo z aktivizmom, živimo v neki, neki bizarni simulaciji komunizma. Se pravi, recimo zjutraj se ukvarjamo s teorijo vrednostne forme, začer z leninističnim vprašanjem, kaj delati, vmes gremo pa na parado ponosa, čeprav ne vemo točno zakaj, ampak pa zato, ko smo odprti in vključujoči in v 21. stoletju pač opravimo še to, da, da pokažemo svojo pluralnost in odprtost. Še vedno pa obstaja nerešena ključna vprašanja, ki so pripeljala do, do recimo tega recimo in teoretske in političnega distanciranja. Ta vprašanja so, ali gre pri razmerju med razrednimi in identitetnimi boji, za razliko med boji, ki so bolj bazični, se pravi, ki so del tiste ekonomske baze, ki naj bi določala, ki naj bi določala kapitalistično družbo kot tako, in po drugi strani, ali so identitetni boji samo del nacidar in s tem politično in teoretsko sekundarni. In še vedno ni rešeno vprašanje, ali gre tukaj za razliko med univerzalnimi in partikularnimi boji, se pravi, ali je razredni boj tisti univerzalen, ki dejansko razdeli družba na dvoje, ki je dejansko tista dominantna oblika družbene dominacije, v kateri so vse ostale sekundarnega pomena. In potem so še izvedena vprašanja, ki so vsaj toliko stara kot sodobna levica, se pravi, ali odpiranje vprašanj spola in rase samo fragmentira in deli razred, se pravi, ali gre tukaj za zaroto kapitalistov in liberalnih ideologov, ki, ki poskušajo vnesti razdor in fragmentacijo v drugače enoten in kompakten delovski razred in pa zdaj iz polemičnih razlogov seveda karikiram. V resnici so, so te polemike veliko bolj kompleksne in veliko boljše argumentirane, ampak čisto da, da se pokažejo recimo najbolj skrajne pozicije v njih. In recimo drugo tako vprašanje je, ali bo rešitev ženskega in rasnega vprašanja avtomatična posledica končne rešitve razrednega vprašanja oziroma neke socialistične revolucije. In ta nerešena teoretska in politična vprašanja se, se kompenzirajo z že omenjeno politično korektno odprtostjo in, in pluralnostjo. Se pravi, jaz bom poskušal iti naprej od te samo deklarirane odprtosti in pluralnosti in poskušal pokazati, da so rasna in spolna vprašanja prav tako fundamentalen in neizogiben del levičarske politike v katerem koli stoletju že. In da se hkrati da teoretsko pripeljati v okvire kritike politične ekonomije, ne da bi mogli zato sklepati kompromise z liberalno ideologijo. Se pravi, pri to, to se ponavadi dogaja. V tem, kar imamo recimo, saj ponavadi, to sofisticirane marksistične ekonomske teorije, vse, ker smo pač odprti in vključujoči, sprejme tudi obravnavo manjšinskih bojev, ampak se hkrati s tem uvoz tudi njihovo liberalno interpretacijo, se pravi identitetno, človekovo pravično in tako naprej. Tako da to, to, to sta nekako moji dve glavni nalogi danes. In začel bom z razredom oziroma zgodovino. Poskušal bom podati definicijo razreda, ki ni tako trivialna ali pa, ali pa samoumevna, kot se mogoče zdi. To definicijo pa bom poskušal podati z kratkim pregledom zgodovine, čisto se vzpostavil kontrast, čisto se jasno pokaže, kaj je specifičnost razreda v kapitalizmu in družbene oblike razredne dominacije, kaj je zgodovinska specifika. In sicer zelo hitro, če se vrnemo v čas tako imenovane prvotne akumulacije, se pravi, jutranji zore kapitalizma je proces, ki vzpostavi moderni proletariat kot razred je ograjevanje zemlje oziroma angliško enclosures of the commons, se pravi gre za obsežne ali privatizacije ali pa državne zasege prej občinske zemlje, ne samo poljedelske, ampak tudi občinskih zemljišč, kot so gozdovi oziroma tako imenovane gmajne, s čimer se prej večinoma poljedelsko, to je klasičen primer Anglije, s katerim se v zadnjem poglavju
prve knjige Kapitala ukvarja tudi Marx, se pravi, s tem procesom, s tem zaseganjem zemlje se večinoma poljedelsko kmečko prebivalstvo spodi zemlje, s čimer se prej poljedelska zemlja spremeni v pašnike, ki so, kjer se gojijo ovce, ki predstavljajo surovine za takrat razvijajočo se in paradno panogo zgodnje britanske industrije, se pravi tekstilne industrije, volna predstavlja to ključno surovino, medtem, ki so, so ljudje dolga, ljudje nagnani zemlje, potem dolgo časa postopajo, se ukvarjajo z neformalno ekonomijo, krivolovom in drobnimi tatvinami oziroma malim kriminalom, dokler industrializacija ne pripelje do točke, ko, ko lahko migrirajo v mesta, spravo hratno procesa urbanizacije in industrializacije, da lahko migrirajo v mesta in tam postanejo pravi mestni delavci. Se pravi, v tem procesu, kot piše tudi Marx v prvi knjigi Kapitala, delavci postanejo dvojno svobodni. Po eni strani se osvobodijo nadzora in lastnine produkcijskih sredstev, ki jih je prej predstavljala zemlja in poljedelska orodja, po drugi strani se pa osvobodijo značilno feudalne osebne odvisnosti, se pravi navezanosti na posameznega feudalca in postanejo pravno formalno svobodni subjekti, ki so enaki pred zakonom. Se pravi, če zdaj čisto primerjavo, da se pokaže da se pokaže razlika med predkapitalističnimi in kapitalističnimi obliki razredne dominacije, samo naštejem ključne značilnosti razredne delitve in dominacije, najprej v feudalizmu in potem v razvitem kapitalizmu. Se pravi, v feudalizmu razredna delitev in sta razredna delitev in dominacija neposredno vidni, a mistificirani, se pravi, na različne religiozne in mitske načine. Se pravi, popolnoma jasno je, kdo je tlačan in kdo je feudalec, oziroma kdo pripada razredu kmeta in kdo razredu aristokracije. To je jasno tako iz načina oblačenja, kot od tega, kdo živi v vasi in kdo živi v gradu. Se pravi, na vseh ravneh poteka popolna delitev, ki je povsem jasna, vidna in očitna. Se pravi, v vsakdanjem življenju se aristokracija in kmetje ne mešajo. Se pa ta sicer neposredno vidna in zaznavna razredna delitev mistificira na način tega, da se govori, da je kraljeva oblast ali pa oblast aristokracije dana od Boga, ali pa da ima aristokracija posebno vrsto krvi, kar legitimizira njeno razredno dominacijo. In tudi proces eksploatacije oziroma organizacije, načina produkcije, ki večinoma temelji na poljedelstvu, in eksploatacija se organizira z odkritim političnim nasiljem. Se pravi, obstajajo oboroženi ljudje, ki kmete tako peljajo na tlako, kot jim oduzemajo del njihovega letnega pridelka. Kar pomeni, da se tudi sam obstoj eksploatacije in njena stopnja, se pravi, razmerje med družbeno potrebnim in presežnim produktom, se pravi, med družbenim produktom, ki je potreben, da se kmetje sami reproducirajo in tistim, ki je presežen, sta jasno vidna. Se pravi, kmetje vidijo na lastne oči ljudi, ki jim tako pobirajo pridel, kot jih peljajo na tlako. In tudi da se zmeriti razmerje med časom, ki ga delajo za feudalca, in časom, ki ga delajo zase, ker je količina dni, v katerih se opravlja tlako, fiksno določena. Se pravi, to so osnovne značilnosti razredne dominacije v feudalizmu, medtem ko v kapitalizmu ravno nasprotno. Se pravi, v feudalizmu se v družbeno produkcijo nastopa zato, ker bi delali za lastne potrebe oziroma za potrebe skupnosti, ampak je družbena produkcija organizirana kot sistem mestnega dela in vanjo delavci vstopajo zato, da bi zaslužili denar za svoje preživetje, ustvarjajo izven samega delovnega procesa s tem, da svoje denarno mesto počmenja za različna blaga, za vsakdanjo potrošnjo.
neodvisna družbena produkcija je onemogočena ali pa v najboljšem primeru marginalizirana. Se pravi, produkcija in potrošnja se strogo ločita. Se pravi, ne delamo zato, da bi nekaj proizvedeli, ampak zato, da bi zaslužili denar, s čimer si bomo kupali nekaj, kar je nekdo drug proizvedel, zato da lahko preživimo. Se pravi, ključna motivacija stališča proletariata ni družbena produkcija sama, ampak eksistenčna nujnost oziroma eksistenčna prisila k meznemu delu, se pravi, če ne delamo za denar, umremo od lakote. In medtem, ko znotraj samega procesa meznega dela, se pravi na neposrednji točki produkcije, odnos eksploatacije regulira tiha prisila tržnih odnosov. Se pravi, ni vidna, se pravi nek proces, ki ne temelji na odkritem političnem nasilju, ki je avtomatski oziroma objektivno abstrakten in ki se dogaja za hrbtom samih proizvajalcev. Se pravi, ne samo dejstvo eksploatacije, se pravi to, da eksploatacija obstaja, ne njena stopnja, nista v kapitalizmu neposredno vidni ne delavcu, ne kapitalistu. Se pravi, ne delavec, ne kapitalist ne vesta, v koliko časa v dnevu posamezen delavec ali pa delovni kolektiv dela zase, zato da pokrije vrednost svoje denarne mezde in koliko za kapitaliste. Se pravi, tudi sama mera ali stopnja presežne vrednosti je določena tehnično, se pravi s tem, koliko so zmogljivi stroji in ne za delavca, ne za kapitalista ni relevantna. Se pravi, kapitalista apsolutno ne zanima, ne obstoj presežne vrednosti, ne njena stopnja, kar ga zanima so profiti in enako z delavcem. Kar delavce zanima je mezda, ne obstoj presežne vrednosti ali pa razlika med družbeno potrebnim in presežnim delovnim časom. Zaradi tega, ker se mezda spontano delavcem kaže kot plačilo za njihovo konkretno delo, za njihov konkreten produkciji, doprinos k družbeni produkciji, se profit, se pravi, vsak presežek kaže, kot spontano kaže tako delavcem, kot kapitalistom, kot produkt kapitala. Se pravi, recimo po neki spontani, vsakdanji ideološki percepciji je plača oziroma mezda, ukolikor pokrije naše vsakdanje potrebe, koliko nam omogoča preživetje poštena in je profit in je ves družbeni presežek, ki se ponavadi v kapitalizmu manifestira v pojavni obliki profita, produkt kapitala. Se pravi, obstoj eksploatacije se v kapitalizmu je ponavadi neviden oziroma ideološko prekrit in se pokaže samo v primeru hipereksploatacije, se pravi, ko obseg denarne mezde ne pokriva vsakdanjih potreb reprodukcije delovne sile, se pravi, ko smo plačani manj, kot je ta minimum, da lahko preživimo, se pravi v primeru recimo migrantskih gradbeniških delavcev in tako naprej, se pravi, ko so ljudje kljub temu, da delajo še zmeraj lačni, oziroma ne morejo skrbeti za svoje najosnovnejše vsakdanje potrebe. Se pravi, samo v tem primeru ali pa ko delo ni organizirano kot običajno svobodno mestno delo, se pravi, ko so prisotni elementi neposredne prisile k delu ali pa neposrednega nasilja, takrat se ponavadi govori o eksploataciji, oziroma samo na ta način je eksploatacija vidna. Hkrati pa obstoj razredov ni povsem skrit. Se pravi, obstaja neka negotova intuicija, da razredi vseeno obstajajo, ampak tisto, kar je vidno za razliko od rutinske običajne eksploatacije in njene stopnje, so realne ekonomske in socialne razlike. Se pravi, tisto, kar lahko neposredno vidimo, se pravi to, da imajo nekateri ljudje veliko denarja, medtem, ko ga imajo nekateri malo, to, da imajo nekateri jahte in drage avtomobile, medtem, ko imajo nekateri kolesa in tako naprej. Se pravi, to je tisto, kar neposredno vidimo in intuitivno ideološko dojemamo kot družbene razrede in potem obstajata dva načina, recimo spontane ideološke opredelitve do tega.
Prvi je apologet, ki pravi, da je neenakost v bogatstvu in količini denarja, ki jo imajo posamezniki, se pravi ekonomske in socialne razlike, razlog neenakega vloženega truda, neenake osebnosti podjetniškega duha, iznajdljivosti, inteligence in tako naprej. In potem drugi domnevno kritičen, ki pravi, da je ekonomska in socialna neenakost rezultat pohlepa in skorumpiranosti družbenih ali pa političnih elit. Ampak kar je ključno za nas je to, da se zavedamo, da je eksploatacija poteka tudi takrat, ko so mezdni delavci dobro plačani in da se pod pogojem, da družbena produktivnost, splošna družbena produktivnost narašča dovolj hitro, lahko tako denarne mezde kot profiti povišujejo, kot stopnja eksploatacije povišujejo hkrati. Se pravi, samo naraščanje materialnega standarda v kapitalističnih obdobjih vzpona, naraščanje materialnega standarda delavstva ne pomeni, da je eksploatacija kaj manj, ali pa da je njena stopnja kaj nižja. Se pravi, kapitalizem ostaja razredna družba, pač dokler obstaja tudi v družbah, recimo skandinavskih ali pa kjerihkoli drugih, kjer je zelo malo, recimo, prisilnega dela ali recimo absolutne revščine. Ampak zdaj hkrati, ki se zavedamo, da eksploatacija obstaja in na kakšen način obstaja, se moramo vprašati, da je razred neposredno, družbeni razred neposredno produkt eksploatacije, se pravi, ali se razredna dominacija v kapitalizmu izčrpa v konceptu eksploatacije. In to tudi mislim, da je ključno. Večina tradicionalnih definicij delavskega razreda je, tudi če imata teoretski uvid, pač, da eksploatacija obstaja tudi v vsem običajnem rutinskem delovanju kapitalizma in tudi če so delavci dobro plačani in si lahko privoščijo osebne avtomobile in svoje stanovanja in hišne stroje in tako naprej, oziroma gospodinske aparate, je še vedno prekratka, koliko temelji na tem, da v delavski razred štejo samo tisti, ki so neposredno izkoriščeni po kapitalu oziroma samo produktivni delavci. In sicer problem je v tem, da se ta definicija zelo hiter sprevrže v moralno obsodbo eksploatacije, ki v kapitalizmu, pa spet za razliko od feudalizma oziroma predkapitalističnih načinov družbene produkcije, ni kraja. Se pravi, v tem ni ničesar v eksploataciji, v kapitalizmu ni ničesar protipravnega, se pravi, pravno formalno gre pri mestnem razmerju za ekvivalentno menjavo, se pravi, delovna sila je, razen če ni, kot v primeru hipereksploatacije, ampak to so spet primeri, proti katerim je mogoče več ali manj učinkovito pravno ukrepati, ampak načeloma oziroma v večini primerov je vsaj v razvitih kapitalističnih državah delovna sila plačana po svoji vrednosti, se pravi, ne gre za nikakršno kršitev pravne enakosti ali pa načela ekvivalentne menjave. Se pravi, tukaj je recimo moralna denunciacija eksploatacije problematična oziroma prekratka, krat je pa tudi, če ni moralistična definicija delovskega razreda izključno glede na eksploatacijo, politično neproduktivna, se problem ni ne v kapitalizmu, ne v katerikoli drugi družbi, sam obstoj presežkov, temveč v kapitalizmu specifično njihova privatna apropriacija. Recimo podobno piše Marx v kritiki gotskega programa, kjer v gotskem programu samem so predvidevali, je predvideno, da se delavcem vrne vsa vrednost, ki jo individualno ustvarijo in to postavijo kot osnovno, recimo, družbeno ali pa politično načelo socializma. In potem Marx to upravičeno kritizira v smislu, da če ne bo presežko, pač ne moreš ne v kapitalizmu, ne v socializmu, ne v kakršnikoli drugi družbi nikakor ne moreš financirati, niti organizirati družbene reprodukcije, se pravi šolstva, zdravstva in tako naprej. Se pravi, če bi se vsa vrednost neposredno vrnila delavcem samim, potem ne bi bilo možno
iz ničesar vzpostaviti splošno družbenih institucij, ki skrbijo za stvari, kot so zdravstvo in izobraževanje. Se pravi, bi tudi v socializmu vsako Marksu moral obstajati neki družbeni presežki in ključna razlika bi bila ta, da bi bili demokratično samoupravljeni po svobodno združenih producentih samih in ne bi bili prepuščeni samo volji in dnevni formi privatnih kapitalizmov. In potem še ena politično problematična razsežnost definicije družbenega, ki izhaja izključno ali pa samo iz eksploatacije, da v sebi vedno nos latentni šovinizem produktivnih delavcev, v smislu, da pride do neke nove moralnega sprevrženja, recimo te teoretsko-politične zastavitve, v kateri so produktivni delavci, se pravi tisti, ki neposredno proizvajajo presežno vrednost, moralno vrednoteni više in pa tudi politično vrednoteni više kot vsi ostali delavci in tudi ne delavci. Se pravi, kot neka avantgarda, ki ne bi domnevno zaradi svoje privilegirane strateške pozicije morala biti tisti avantgardni in izbrani od zgodovine, izbrani revolucionarni subjekt. Se pravi, zdaj bom poskušal dodati bolj, vsako moje mnenje, bolj teoretsko in politično ustrezno definicijo razreda, ki bo precej negativna. Se pravi, delavski razred so tisti, ki nimajo vpliva na razširjeno reprodukcijo, se pravi tisti, ki ne razpolagajo, ne upravljajo z presežno vrednostjo, tisti, ki nimajo vpliva na način, kako bo organiziran delovni proces in kakšen stroj in za kakšne namene se bodo v njem uporabljali, se pravi tisto, kar se v marksistični žargonu imenuje realna subsumpcija, in pa tisti, ki so eksistenčno odvisni od denarne mezde. Se pravi tisti, ki niso kapitalisti ali rentniki, ki ne živijo od kapitalskih dohodkov, ampak od mezdnega dela. In zdaj, če od te definicije, ki je že veliko bolj vključujoča, ker zajema tako produktivne kot neproduktivne delavce, se pravi tako delavce v javnem kot v zasebnem sektorju, če od te definicije odmislimo še protestantsko etiko in metodološki individualizem, pač če upoštevamo, da je dovolj jasno, zakaj si ne sprejme ne drugim, za te namene nimamo kaj dosti pomagati, je delovski razred obsega vse, ki so eksistenčno odvisni od mestnega dela, ne glede na to, ali oni osebno, individualno, to delo opravljajo, se pravi, ne, trenutno to delo opravljajo, se pravi, ne glede na to, ali so sami, ali živijo od svoje individualne ali od družbene mezde, se pravi, tistega dela presežne vrednosti, ki se skozi davčno redistribucijo v obliki javnih storitev vrne delavcem samim. Se pravi, če upoštevamo še to razširitev, delavski razred spadajo tudi brezposelni študentje, upokojenci, revni prejemniki socialne pomoči in tako naprej. Se pravi, ne glede na to, a so sami neposredno vključeni v mestni proces, ali so v ta proces vključeni v produktivnem ali neproduktivnem sektorju, ne glede na to, a so eksistenčno odvisni od individualne ali družbene mezde. Se pravi, zdaj ta najbolj razširjena definicija deluje precej totalno, kada vključuje celotno družbo, kada vključuje vse, ki niso bodi si kapitalisti, bodi si rentniki. Se pravi, če bi to sprejeli, se pravi, da se recimo, če ta krog za zdaj predstavlja kapitalistična družba kot celoto, potem bi pomenil, da so rasne, recimo, če to predstavlja rasno označeni del populacije in pa spolne delitve, če to predstavlja spolno označeni oziroma ženski del populacije, samo v obliki notranje fragmentacije delovskega razreda, to je recimo stališče, ki ga zagovarjajo tudi tako pomembni marksistični teoretiki, kot sta Michael Leibovitz ali pa
Ellen, Max in Zvud. Jaz bom poskušal iti naprej od te definicije in poskušal pokazati, da tako zgleda, če smo dejansko krivi neke vrste ekonomskega redukcionizma, in sicer če kapitalistično družbo kot celoto izenačimo z samim kapitalističnim načinom produkcije. Se pravi, produkcijo bomo označili kot P, to je ta krog. Ampak takoj pa upoštevamo, da se produkcija in reprodukcija kapitalskega razmerja in kapitalistična družba kot celota ne prekrivata, lahko dobimo še en malo manj popoln krog. In sicer tukaj ta krog bom imenoval družbena reprodukcija in s tem prihajam k definiciji spola oziroma načina spolne dominacije v kapitalizmu. Se pravi, kot sem že omenil, produkcijska sfera, se pravi, to je družbena sfera, ki vključuje to, s čemer se marksisti ponovat ukvarjajo, se pravi, družbeno produkcijo in cirkulacijo, se pravi, in finance in vse podporne aktivnosti. In ta sfera se deloma reproducira sama, se pravi, z reinvesticijami dela presežne vrednosti. Se pravi, tista vrednost, ki po vsakem krogotoku produkcijskega procesa ostane kapitalistom, se deloma reinvestira v širjenje proizvodnje, najem nove delovne sile, vzdrževanje in posodabljanje delovne tehnologije in tako naprej. Ampak obstajajo pa tudi investicije, ki so ali preobsežne za posamezne kapitale, ki so predvsem investicije, ki so predrage, se pravi, bi izčrpale vso zalogo presežne vrednosti ali pa je celo presegali, se zaradi tega posamezni kapitali oziroma pač posamezna kapitalistična podjetja ne morejo privoščiti, ali bi pa zmanjšale količino presežne vrednosti do te mere, da take investicije ne bi bile več profitabilne. S tem mislim predvsem investicije v družbeno infrastrukturo, se pravi ceste, železnice, telekomunikacijska omrežja, elektriko, internet in tako dalje. Se pravi, tega se posamezni kapitali ne morejo lotati ali pa se noče, ker to za njih ne bi bilo profitabilno in zato večinoma skrbi država. Ampak to je del družbene reprodukcije, s katerim se danes ne bom ukvarjal. Obstaja še drug vidik družbene reprodukcije, ki sicer za kapitale ni predrag, deloma bi ogrozil profitabilnost, ampak najvažnejši razlog, zakaj se jih posamezni kapitali ne ločijo sami, zakaj se ne ločijo sami tega dela družbene reprodukcije, je zato, ker jim je preprosto vseeno. Tukaj govorim o reprodukciji delovne sile. Se pravi, skrbi za to, da se delavci vsako jutro vrnejo spočiti ustrezno zdravi in ustrezno moralno motivirani na delo, kar je seveda nujen pogoj tega, da lahko sam proces produkcije in cirkulacije poteka, se pa ne odvija znotraj tega procesa oziroma v manjšem delu. Sicer lahko navedemo primere korporacijskih vrtcev na Japonskem, pa tako naprej, ampak to še vedno, se pravi, kjer firma sama organizira skrb za otroke, ampak to je zelo marginalen del družbene reprodukcije. Večinoma se družbena reprodukcija, oziroma zdaj naprej, ko bom govoril o družbeni reprodukciji, je to sinonim za njen del, ki reproducira delovne sile. Se pravi, ta del družbene reprodukcije se večinoma izvaja v delu državnih institucij, se pravi javnega šolstva, zdravstva, kulture, socialnih institucij in pa v gospodinstvih. In zdaj, vrednost delovne sile, se pravi, če govorimo o reprodukciji delovne sile, se pravi, vrednost delovne sile je klasično, marksistično definirana kot vrednost vseh blag, ki jih delavci potrebujejo za lastno, tako fizično kot moralno reprodukcijo. In v to vrednost delovne sile, ki jo v primerih običajne eksploatacije
krije denarna mesta, niso štete dejavnosti, v katere ta blaga vstopajo kot surovine, se pravi dejavnosti, kot so kuhanje, pranje, čiščenje, stanovanja, skrb za otroke. Se pravi, to so dejavnosti, ki v kapitalistični družbi obstajajo v večinoma v neplačani obliki oziroma okolikor ostajajo v gospodinstvih, večinoma ostajajo v neplačani obliki oziroma ne štejejo v mestno delo. Ampak po drugi strani ne gre toliko za konkretne značilnosti te dejavnosti, kot za to, da moramo, če hočemo obravnavati kapitalistično družbo, kot celoto upošteva, da obstaja tudi družbena sfera reprodukcije, ki je samo delno oziroma samo v nekem preseku povezana z procesom družbene produkcije in se ne izčrpa v njih. Recimo, če dam nekaj primerov, da ne gre samo za konkretne značilnosti posameznih dejavnosti reprodukcije, recimo skrb za otroke, neka ista konkretna empirična varuška lahko to dela kot mati, se pravi skrbi za lastnega otroka, lahko to dela kot neproduktivna javna delavka v javnem vrtcu, lahko to dela kot neproduktivna privatna delavka, če gre k neki bogatejši družini kot hišna pomočnica oziroma varuška in lahko to dela v komercialnem privatnem delu kot produktivna delavka. Se pravi, ne gre za konkretne značilnosti teh samih dejavnosti, ampak za to, kako se družbeno razporejajo pač po različnih družbenih sferah. In še ena zgodovinska specifičnost oziroma kar revolucionarna prelomna novost kapitalizma je to, da se produkcija loči od reprodukcije. Se pravi, da nastaneta dve posebni družbeni sferi, ki se sicer na nekem mestu prekrivata, se pravi, na mestu, ko postanejo dejavnosti družbene reprodukcije mestno delo, ampak v velikem delu ne. In ta ločitev se vzpostavlja, če se spet vrnem za kontrast, da primerjamo predkapitalistično družbeno formo spola in specifično kapitalistično v čez prvotne akumulacije, proces, s katerimi se začne vzpostavljati sodobna družbena forma spola, je, kot piše Silvio Federici, lovne čarovnice. Se pravi, gre za izjemno nasilen in krvav proces, ki poteka usporedno z razlaščanjem kmetov in njihovim naganjanjem zemlje in v katerem je ključen cilj, pa spet z uporabo odkritega političnega nasilja, ženskam odvzeti njihovo tradicionalno avtonomijo, predvsem kar se tiče nadzora nad lastno reprodukcijo, se pravi nekih tradicionalnih oblik splava in kontracepcije, tudi velikega nadzora, ki ga imajo ženske nad medicino in recimo nad drugimi dejavnostmi skupnosti. Se pravi, še lepo lovo na čarovnice, zato je veliko bolj kompleksen proces, ampak ga v bistvu karikiramo, pa nastavljamo na najmanjše, ampak še lepo temu procesu lahko ženska postane privatna, ne družbena oseba, se pravi klasična v viktorijansko v dom zaprta gospodinja. Se pravi, ne, kako bi rekel, družbene in skupnostne vloga žensk ne nastane samo od sebe, ampak je potreben več stoleten in izjemno nasilen proces, da je mogoče pride do klasične figure zasebne oziroma nedružbene gospodinje. Reprodukcija se v tem umestnem obdobju, se pravi recimo klasičnem obdobju industrijskega kapitalizma, 19. stoletja in viktorijanske morale in tako naprej, se večinoma odvija v gospodinstvih in je večinoma oziroma skoraj izključno žensko delo, s tem, da kasneje, se pravi, je v nekem obdobju je reprodukcija skoraj povsem ločena od produkcije, s tem, da se v nekem obdobju se začne ta dva kroga približevati in zbliževati. Še posebej v drugi polovici 20. stoletja in 21. stoletju, kjer se nepomemben del družbene reprodukcije socializira. Se pravi, bodi si na način tega, da država prevzame del dejavnosti reprodukcije in jih organizira kot neproduktivno mestno delo, bodi si, da te vstopijo na trg kot komercialne dejavnosti oziroma produktivno
mezno delo, ampak kljub določenem prekrivanju še vedno ostaja reprodukcija ločena družbena sfera in kljub temu, da se njen nezanemrljiv del v zadnjih slabih 100 letih socializira, še vedno ostaja nek preostanek, ki se ga ne da neprofitno, ne javno izvajati in ki ga še vedno večinoma opravljajo ženske v gospodinstvih. In še en ključen detalj, kar se tiče družbene reprodukcije v kapitalizmu, je ta, da je ta nujno strukturno, kot piše recimo Marta Gimenez in Lise Vogel, je nujno strukturno podrejena sferi produkcije. Se pravi, ne gre za enaka kroga, ampak pač eden je manjši, kot je očitno tudi iz te scheme. Se pravi, družbena reprodukcija se financira ali iz dela individualne mezde, tisti, ki so vključeni v mezdni proces. Se pravi, recimo, k temu se še vrnem, bolje plačeni mož ženi, ki dela za polovico delovnega časa ali pa celo ne dela, je recimo klasična gospodinja, odstopi za njeno reprodukcijo tudi del svoje mezde. Se pravi, gre za neko podrejenost tako na ravni stopni plačanosti oziroma razlike v plačah, kot na ravni družbenega vrednotenja, ki ga zasedajo posamezna opravila in poklici. Se pravi, dejavnosti reprodukcije, kot so šolstvo in zdravstvo, so nižje simbolno vrednotene od pravih produktivnih profit prinašajočih dejavnosti, ki potekajo v sferi produkcije in to ni zaradi recimo zastarelih predstav ali pa predsodkov tistih, ki delajo produkcijo ali pa tudi v reprodukciji. Recimo liberalne feministke govorijo o internalizaciji mizoginije in mislijo, da je to preprosto zabloda medicinskih sester, da so manj vredne, ampak pač če pogledamo teoretsko in ne skozi očala liberalne ideologije, je jasno, da je ta podrejenost strukturna, da je pač nujna, ker drug način, se pravi, nimajo samo medicinske sestre občutka, da je njihovo delo in njihov družbeni položaj manj vreden, ampak tudi v kapitalizmu, nažalost, in to je tudi eden od ključnih problemov, kapitalizma pač nažalost dejansko objektivno je in to zato, ker so dejavnosti družbene reprodukcije, razen tistega majhnega dela, ki nastopa na trgu kot zasebna, profitna, komercialna dejavnost, financirane iz proračuna, se pravi iz dela presežne vrednosti, ki ga država pobere v obliki davkov in ga redistribuira v obliki javnih izdatkov oziroma financiranja javnih institucij. Se pravi, je obseg družbene reprodukcije nujno vezan na omejen s stanjem akumulacije kapitala. Se pravi, to lahko zelo jasno in zelo ostro vidimo v času krize oziroma recesije, se pravi, takoj, ko se zmanjša stopnja akumulacije kapitala, se pravi, takoj, ko je na razpolago manj presežne vrednosti, je avtomatična reakcija držav to, da hkrati in znižujejo davke na kapital, se pravi, da se jim spodbuja ekonomsko aktivnost, čeprav je ta ekonomska aktivnost, recimo stališča družbene uporabnosti, povsem banalna, se pravi, v času krize bodo države zmanjševale davke tistim podjetjem in tistim panogam, ki mogoče proizvajajo čokoladne bombone, krati bodo pa rezala sredstva zdravstvenim institucijam. In zdaj seveda je to popolnoma absurdno, stališče človeških potreb, seveda je zdravstvo veliko bolj pomembno kot čokoladni bomboni, ampak zdravstvo pač ne proizvaja presežne, dobro, to temu se lahko vrnemo v debati, to je diskutabilna točka, ampak ne proizvaja presežne vrednosti. Se pravi, tukaj gre, in to je ta strukturna podrejenost, se pravi, dejavnosti, ki se financirajo iz redistribuirane presežne vrednosti, bojo nujno manjše po obsegu nižje simbolno vrednotene in podrejene dejavnosti, ki so neposredno produktivne stališča produkcije presežne vrednosti oziroma
povečevanja vrednosti. Se pravi, feminizacija kot nek kot sociološki proces tako mestnega oziroma tako produktivnega kot neproduktivnega dela družbene reprodukcije, se upravičujem za ta marksistični žargon, žal ne gre drugač. To pomeni predvsem, da so ta dela oziroma te poklici slabše plačani, bolj prekarni, večkrat delani za določen ali skrajšan delovni čas. To, kar se tiče delitve na družbeno produkcijo in družbeno reprodukcijo in razmerja njune podrejenosti druge prvi, ampak zdaj nam ostaja vprašanje, če se ukvarjamo z družbeno formo spola v kapitalizmu, zakaj je reprodukcija pripade ženskam? Se pravi, zakaj se družbeni spol ženskosti pripiše ravno ženskemu biološkemu spolu, če definiramo družbeni spol ženskosti kot tiste, ki se ukvarjajo z reprodukcijo. Se pravi, kje je ta povezava, zakaj ravno delo človeštva s specifičnimi reproduktivnimi organi dati ravno naloge oziroma ga strukturno potiskati ravno v tako mestne kot ne mestne oblike družbene reprodukcije. In to je razlog za to je, ne izvira iz samega načina organizacije družbene reprodukcije, ampak nasprotno iz načina organizacije družbene produkcije, se pravi je spol, če uporabim to mogoče pretenciozno marksistično frazo, formno določen po procesu produkcije, se pravi, ampak ne neposredno, ampak posredno. Bom razložil, zakaj. Se pravi, pripisovanje družbenega spola biološkemu spolu, se pravi, moralno-kulturne ženskosti, biološki ženskosti, se dogaja na trgu delovne sile, se pravi, ne neposredno na točki produkcije, ampak na točki selekcije in segregacije v procesu vstopa v neposredno točko produkcije, kjer trg delovne sile, ki je pač, kot so večinoma kapitalistični trgi, neutralen, barovno in spolno slep in povsem meritokratski, vidi samo potencijalno zmožnost zanositi in imeti otroke kot avtomatski hendikep. Se pravi, ker je kapitalistična produkcija, ki temelji na neskončen samo povečevanju vrednosti, organizirana tako, da je neskončna, se pravi, mora potekati vsak dan, mora ves čas bruhati sebe čim večjo količino produktov, tako materialnih blag, kot storitev, si ne more privoščiti, da bi delavci v tem procesu manjkali. Se pravi, ker poteka neskončno, po možnosti v treh izmenah, če vzamemo klasičen industrijski primer tovarne, ki dela v treh izmenah, da bi v čim krajšem času proizvedla čim več blag na čim bolj produktiven način, je zmožnost zanositi, kar pomeni 9 mesecev poslabšeno delovno zmožnost in produktivnost in potem oditi še na porodniški dopust, avtomatičen hendikep, ampak to ravno zato in to poudarjam, ravno zato, ker je trg delovne sile neutralen in meritokratski, ravno zato in ravno zato, ker so, se pravi, diskriminatoren je ravno toliko, kolikor je neutralen, meritokratski in nagrajuje po zaslugah in ta posebno tveganje, ki ga za delodajalca predstavlja ženska, se povečuje više, ko gremo po plačni in hierarhični lestvici. Se pravi, med tem, ko so recimo delavci v industrijski proizvodnji zlahka zamenljivi, zato recimo v tekstilni industriji prevladuje oziroma so tradicionalno prevladovale ženske, više, ko gremo, se pravi, na više plačana, bolj zahtevna in kvalificirana delovna mesta, kot večje tveganje in hendikep se kaže gola zmožnost imeti otroke, ne glede na to, ali je realizirana ali ne, ker delodajalec pojmuje delavca na visoko plačanih in visoko kvalificiranih delovnih mestih kot investicijo. Se pravi, za neka bolj zahtevna od
dela, od dela v proizvodnji v tekstilni industriji so, pač, so potrebne izkušnje, visoka izobrazba, izobraževanje ob delu in je tudi bolje, pa zaradi tega, ker je bolj kvalificirana in produktivna, tudi bolje plačana. Se pravi, ženska, ki zaradi nosečnosti in porodniškega dopusta izostane z tega delovnega mesta, je prvič za delodajalca izguba investicije, drugič veliko večji strošek, ker mora najeti zamenjavo in jih krati kot nadomestilo za nosečnost izplačevati veliko više zneske. Tako da to je razlog, zakaj se, če se le lahko z neutralnim, objektivnim funkcioniranjem trga delovne sile, ženske avtomatično segregirajo na manj plačana in manj, pardon, kvalificirana delovna mesta, in zakaj, se ta mesta, delovna mesta večinoma prekrivajo z dejavnostmi družbene reprodukcije, zato ker je družbena reprodukcija že, kot sem pojasnil prej, avtomatično, strukturno podrejena in manj cenjena, se pravi tista, ki jo režemo v primeru znižanja stopnje akumulacije oziroma krize, se avtomatično tiste, ki predstavljajo večje tveganje, tako premešča tako na nižje vrednotena, kot na nižje plačena delovna mesta. Se pravi, spet v nasprotju z liberalnim ali pa NGO feminizmom, ki trdi, da je tako zaradi diskriminacije, ne, pač trg delovne sile ne diskriminira, pač popolnoma objektivno in meritokratsko presoja, kdo je za delodajalca predstavlja večje tveganje in problem je pač v neskončnosti produkcije, ki se mora v načinu produkcije, ki temelji na neskončnem procesu samo povečevanja vrednosti, zaradi česar pač tisti, ki bodo iz takih ali pa drugačnih razlogov v nekem trenutku izpadali iz delovnega procesa, predstavljajo za delodajalce tveganje in povečan strošek, ki se odraža na zbijanje v njihove vrednosti, njihove delovne sile. Se pravi, s tem, ker ženskam plača manj, kot bi moškim na istem delovnem mestu, se v bistvu recimo po liberalno-kapitalistični logiki vnaprej zavaruje za stroške, ki ga bo imel, če se potencial zanositi in imeti otroke realizira. Se pravi, ne gre za to, da bi imeli delodajalci predsodke in da mislijo, da so ženske manj sposobne ali pa manj pametne, zato ker še vedno mentalno živijo v 19. stoletju in da moramo zdaj med njih organizirati delavnice ali pa izobraževanja za menedžere in podjetnike in jim dopovedati, da so ženske ravno tako sposobne ali pa so še bolj, ker se imajo zraven še čustveno inteligenco. Mislim, delodajalcem je to jasno, ampak hkrati objektivno ne morajo, saj dokler obstaja kapitalizem, ne morajo ne diskriminirati, ker pa s tem, če za razliko od konkurence najamejo nekoga, ki mu je iz takega ali pa drugačnega razloga najpogosteje zaradi spolnega riskanten, pa s tem škodijo sebi in zaostanejo za konkurenco. Se pravi, gre za objektivne družbene mehanizme in ne za nek voluntarizem ali pa zastarele mentalitete na strani menedžerjev, posebej kadrovskih menedžerjev. Se pravi, zdaj če strnemo, specifično kapitalistična forma spola je oblika družbene segregacije, ki določen del človeštva oziroma polovica človeštva, kateri specifični reproduktivni organi predstavljajo potencijalno možnost zanositi in imeti otroke, segregira na manj plačana, na manj plačane in manj ugledna delovna mesta, posebej v sferi reprodukcije in po drugi strani jim prepisuje oziroma jih sili v to, da prevzamejo večji del tudi gospodinskih opravil znotraj domov oziroma znotraj gospodinstva ravno zato, da bi bil drugi del človeštva neskončno razpoložljiv delodajalcem za njihove neskončne eksploatacijske potrebe. Se pravi, tukaj se formira tretja razsežnost delavske svobode v kapitalizmu in sicer delavci niso osvobojeni samo dostopa do produkcijskih sredstev in feudalnih spon, ampak tudi, ukolikor govorimo o moških, delavcih tudi večino dela
reprodukcije oziroma gospodinskih opravil, so, se pravi, so osvobojeni v večini primerov, ali pa večinoma ne povsem, še tega tretjega bremena, ki mu onemogoča, da bi bil povsem svoboden in povsem razpoložljiv za mestno delo oziroma za potrebe kapitala. In dominacija, za razliko, zdaj omenil sem pri razredni delitvi v kapitalistični družbi, da je osnovni tip družbene dominacije abstraktno objektivna tiha prisila tržnih odnosov, ki se dogaja za hrbti neposrednih producentov. Tukaj gre pri produkciji spolne delitve, ne gre za abstraktno objektiven proces, se pravi, se ne producira skozi samo delovanje kapitalskega ali pa mestnega razmerja, ampak se producira na presečišču socialnih politik države, se pravi, deloma z državno politiko in deloma z mikropolitiko v intimnih medčloveških odnosih v gospodinstvu, se pravi, to sta dve ravni, na katerih se producira in reproducira spolna dominacija v kapitalizmu. Tako da, tok o spolu. Zdaj prehajam še na tretjo ključno delitev oziroma formo družbene dominacije v kapitalizmu in sicer na raso, tako da bom dokončal to krožno schemo. Označil, katera, da ne bo še NR, pa kar tudi ni R črtica, to bi bilo nekorektno. Ampak rasa zdaj, ampak z produkcijo in reprodukcijo smo skoraj popolnoma že izčrpali kapitalistično družbo, kot celota, spravo mogoče lahko še nekaj dodam. In sicer to, malo podarimo. To dvoje je kapitalistična družba, kot taka, oziroma v strogem smislu. Se pravi, rasa je tista, katera je najenostavnejša definicija rasa v kapitalizmu, bi bilo tisto, katere razmerje do kapitalistične družbe je nerazmerje. Se pravi, tisto, kar je na robu ali pa izvan tako ekonomskih, kot socializiranih, recimo ekonomskih, produktivnih družbenih odnosov, tako odmestne, ki ima neko specifično nerazmerje ali pa posredno razmerje tako z sistemom mestnega dela, kot z socializirano reprodukcijo. Seveda to ne pomeni, da črnske ženske ne skrbijo za otroke, ampak da rasne manjšine večinoma nimajo dostopa oziroma imajo zelo otežen dostop ali pa zelo posreden in pogojevan do institucij, v katerih je družbena reprodukcija socializirana, se pravi do socialnih institucij, zdravstva, izobraževanja, predvsem višjega, visokega izobraževanja. In imajo zelo otežen ali pa onemogočen dostop do družbene produkcije, se pravi do klasičnih, svobodnih, meznih razmeri. Se pravi, rasa je deloma tujek znotraj kapitalistične družbe, deloma pa so to načini družbenosti, ki živijo in se nekako preživljajo izven okvirov, ki jih določajo recimo pravno-politični okviri. Se pravi, to so ljudje sodobne meščanske kapitalistične družbe, se pravi, ljudje brez papirjev, z neurejenim ali brez državljanstva, ljudje brez zdravstvenega in socialnega zavarovanja in pokritja in tako naprej. Zdaj se bom sem za minuto vrnil nazaj k logiki reprodukcije same družbene produkcije, se pravi k logiki reprodukcije kapitalskega razmerja, kjer je se pravi na ta P krog, kjer tako logika konkurenčnosti kot nujnost discipliniranja živega dela vodi v nadomeščanje tega stroja. Zdaj se ne bom spuščal v teoretske finese, to je še odprta in zelo živa in zelo ostra polemika, kaj točno to pomeni in kakšne implikacije ima za profitno stopnjo, ampak se bom omejil zgolj na empirično zlaka preverljivo dejstvo,
zgodovinsko in empirično precej očitno dejstvo, da ta dva procesa vse večje avtomatizacije in mehanizacije proizvodnje, da na neki točki tudi razvoj novih tehnologij, ki sproša razvoj novih industrijskih ali pa storitvenih panog in tako naprej, tudi ta ni zmožen več absorbirati, še posebej v obdobjih krize oziroma podaljšanih recesij, v katerem živimo tudi zdaj, ni več sposoben iz razlogov, ki so notranji, sami logiki reprodukcije kapitalskega razmerja, ni sposoben absorbirati vse večjega dela ljudi. Se pravi, absorbirajo lahko le do neke določene stopnje, se pravi, se začne kot stranski produkt samega samoobnavljanja, da ne govorim skozi reprodukcije, družbene produkcije, se začne pojavljati neka odvečna presežna populacija, ki ne funkcionira niti več, kot tukaj se sklicujem predvsem na tekst Krisa Čena z naslovom The Limit of Capitalist Equality. Se pravi, gre za odvečno populacijo, ki ne funkcionira niti več kot ta klasična rezervna armada delovne sile, se pravi, kot tisti, ki stojijo v pripravljenosti, da jih bo nek razširjeni cikl reprodukcije kapitalskega razmerja v srko absorbiral vase in da bodo nekoč postali mestni delavci, se pravi, so tisti, ki nimajo praktično nobenih šans, da se kadarkoli vključijo v klasično mestno delo. Se pravi, to so vsi tisti ljudje, ki jih krati logika akumulacije kapitala pušča ob strani in ki so absolutno odvečni, ampak so spet so kot rasa, se pravi, to je rasa, gre za ta del populacije, ampak so še vedno, tako kot spolno formno določeni potem, po kapitalističnemu načinu organizacije družbene produkcije in to zato, ker so še vedno eksistenčno odvisni od dostopa do denarja. Se pravi, še vedno krati širitev, recimo kapitalizma po svetu uničuje vse ne od mestnega dela neodvisne oblike življenja, se pravi, da so praktično v nekem trenutku skoraj vsi ljudje na svetu odvisni od dostopa do denarja in do trga potrošnih dobrin za svoje preživetje, ampak v istem procesu vse večjemu delu človeštva onemogoča kakršenkoli dostop do mestnega dela, se pravi, da rasa ne more dostopati do sredstev oziroma do denarja, enostavno rečeno, na običajne načine, ki so značilni tako za sektor oziroma sfero P, kot za sfero R. Zdaj, če se vrnem, bom nadaljeval, zdaj sem mehen ekskurs spet v proces prvotne akumulacije oziroma rojstva sodobne, specifično kapitalistične rase naredil. Se pravi, rasa prav tako se prav tako pojavi z začetkom in usponom kapitalizma. Zdaj, razlike med ljudci in tudi suženstvo obstajata že pred kapitalizmom, ampak kot med drugim mi pokaže tudi Loren Goldner, se koncept rase rodi šele s kapitalizmom. Se pravi, šele s kapitalizmom in z usponom moderne znanosti je mogoče raso definirati kot znanstveni koncept, kot biološki koncept, se pravi, kot neka delitev ljudstev z različnimi navadami in z različnimi barvami kože na neki kvazi objektivno znanstveni osnovi. Se pravi, koncept rase pred razsvetljenstvom ne obstaja. Če obstaja tako suženstvo kot imperializem oziroma imperialistično osvajanje podjarmanje drugih ljudstv, ampak to za nas ni to pomembno, to je čisto zanimivost, ampak kar je za nas pomembno je, da je rasa vse od začetka, da je proces, s katerim se vzpostavi moderna rasa, kapitalistična rasa je proces kolonialnega osvajanja in zgodnje kapitalističnega suženstva, ki ni spet neposredno del vzpostavljanja kapitalističnega načina produkcije, pa z njim posredno povezan oziroma omogoča pogoje, ki omogočajo razvoj kapitalizma v Angliji in kasneje njegovo širjenje. Se pravi, kolonije
in sužnji, ki v njih delajo, opravljajo nesvobodno, večinoma tudi nemestno delo, so tiste, ki dobavljajo poceni surovine in poceni hrano. Se pravi, Anglija ima problem s hrano, tako kot poljedelce nadomestijo očerejci, pa če ne morejo si jesti očega mesa, niti ga ni za dost, se pravi, se začnejo uvažati poceni hrana iz Indije, kjer jo pridelujejo ljudje, ki ne opravljajo svobodnega mestnega dela. In enako velja za surovine, recimo ne samo zlato in srebro, ampak tudi za industrijske surovine in druge kovine, ki spet pridobivajo črnci ali indijanci v rudnikih, kjer opravljajo prisilno, se pravi suženstvo, ne svobodno delo. Se pravi, ampak to je prehodna forma rase, se pravi, to je proces, v katerem se rasa, moderna rasa, ki tako pojav, medtem, ki je razvita kapitalistična forma rase, so ljudje, čeprav ta prej, recimo zgodnja moderna še vedno obstaja, recimo v podsaharski Afriki in v drugih območjih, ki še vedno, čeprav formalno politično niso več kolonije, ampak še vedno v svetovnem ekonomskem sistemu funkcionirajo kot kolonije, se pravi kot vir poceni surovin in poceni hrane in tudi banana, tako imenovane banana republike v Centralni Ameriki in tako naprej. Ampak recimo v razvitih ali srednje razvitih kapitalističnih državah obstaja neka nova, specifična kapitalistična forma rase in to so migranti iz tretjega sveta, se pravi iz tistih bivših kolonialnih področij, ljudje brez papirjev in pa recimo črnci, ki živijo v izpraznenih, deindustrializiranih centrih ameriških, nekde industrijskih velemest. Specifično moderna rasa so ali migranti, ki prihajajo iz bivših kolonij in ostanejo brez državljanstva, brez papirjev in vseh političnih in socialnih pravic na eni strani in na drugi strani tisti, ki jih je specifičen proces razvoja sodobnega kapitalizma izvrgo pusto ob strani in ki so v tem procesu, ki jih je sproduciral že razviti kapitalizem, ne njegova kolonialna ali pa sužnje lasniška periferija. Se pravi, tisti, ki jih je že razviti kapitalizem naredil za odvečne. In ekonomske aktivnosti oziroma način preživetja rase je prav tako specifičen. Se pravi, v mestnem razmerju večinoma lahko vstopa samo kot na način nesvobodnega, tom brez, recimo, marksistični sociolog veliko piše na način nesvobodnega mestnega dela, se pravi, kjer so za delo plačani, ampak so vseeno osebno odvisni od delodajalca in kjer se za to, da se jih spravi na delo, vseeno uporablja neposredno, sicer ne politično, ampak zasebno nasilje delodajalca in njegovih najetih zasebnih milic oziroma oboroženih sil. To velja tako za recimo rudnike v tretjem svetu, še posebej v Afriki, kot recimo v neki mogoče malo, ampak ne preveč milejši obliki, tudi za gradbišče v Sloveniji. Se pravi, rase nam ni treba, recimo Stožice, rase nam ni treba iti iskati v Afriko ali pa v Ameriko. Se pravi, to je način medijacije dostopa do mestnega dela, se pravi, na nek način rasa lahko dostopa do mestnega dela, ampak je to nesvobodno, se pravi, ni klasično mestno delo, se pravi, rasa nima, ne poseduje, ne razpolaga svojo delovno silo kot svojo osebno, zasebno lastnino. Druga oblika ekonomske aktivnosti ali pa preživetja rase pa je pa drobni kriminal oziroma neformalna ekonomija, se pravi načini, ki so povsem izven sistema mestnega dela oziroma kapitalistične produkcije, čeprav jo v nekaterih elementih ali pa momentih imitirajo, ampak so še vedno neformalni, ampak omogočajo dostop do denarja, recimo dileri v Baltimoru, žeparji na pariških metrojih, berači in tako naprej. Se pravi, to so rasa se od ostanka družbe, se pravi, segregira tako družbeno, simbolno, se pravi, z
s tem, da nima dostopa do običajnega mestnega dela, kot tudi materialno prostorsko, se pravi z urbanističnim razvojem, ki je razvoj segregira v geta, se pravi v neke specifične mestne predele ali pa obroče, recimo v primeru Francije, okoli mest, ki so praktično tako transportno, kot družbeno, kot infrastrukturno odrezani od preostanka mesta in kjer je glavni način preživetja, pridobivanje denarja na nemestni način. Recimo, neka zanimiva ugotovitev, ki jo poda Loic Vaucont v knjigi Kaznovati revne, je, da v nekem trenutku 80-ih ali pa na začetku 90-ih v ZDA zapori postanejo socialno stanovanje, se pravi, država skoraj popolnoma neha investirati v tako imenovane housing projects in gradi samo še zapore. Se pravi, to je drug vidik prostorske segregacije rase, je v zapore in druge represivne institucije. In kot se lahko vreden že ugajali z tega, način družbene produkcije rasne delitve in družbene dominacije, ki iz tega izhaja, je odkrito državno politično nasilje in represija, se pravi, je skoraj popolno nasprotje od razredne dominacije. Tako da zdaj bom to, kar sem govoril, poskušal formalizirati oziroma spremeniti v znanost, ker so celo tudi znanost, kar ne pride v prve tabele in sicer tukaj bom, to je tudi nek povzetek, do sedaj povedanega, tukaj bojo ključne družbene delitve oziroma forme družbene dominacije v kapitalizmu in tukaj bojo klasifikacije glede na pač različne stvari. In sicer eno, prva bila proces gospodarske reformacije oziroma nastanka in to je pri razredu prvotna akumulacija oziroma ogrevanje skupnega pri spolu lovne čarovnice in pri rasi kolonializem in suženstva. Potem je družbena sfera, ki je zaseda oziroma ja, sfera produkcija in cirkulacija, reprodukcija in nesfera oziroma minus sfera, sfera skoraj popolne družbene izključenosti, marginalnosti. Potem tip družbene dominacije oziroma specifična vrsta oblika, da ne zlorabljamo izraza forma, pretirano tukaj gre za strukturno prisilo k delu, se pravi skozi eksistenčno odvisnost od mezde, se pravi k meznemu delu. Tukaj gre za mešanico državne socialne politike in mikropolitike osebnega in tukaj za neposredno državno oziroma politično represijo. In potem tukaj še na konc ekonomska, ekonomska aktivnost oziroma način preživetja, ki je tukaj mestno delo. Potem mestno delo znotraj reprodukcije, gospodinske aktivnosti in potem neformalna ekonomija, kriminal in nesvobodno mestno delo. Še eno sem spustil, to je način družbenega razlikovanja oziroma označevanja. In tukaj je spet objektivno, pri razredu je objektivno, se pravi, razred se cepi
oziroma družbe se cepi na dvoje oziroma otvara zariga skozi nek proces, ki ni popolnoma očiten, ki se dogaja za hrbtom neposrednih udeležencev, se pravi, gre za neko objektivno abstraktno tip družbene dominacije. Tukaj poteka ločevanje glede na posedovanje organov za biološko reprodukcijo. In tukaj glede na, to bom, to sem pa zabil omeniti, tako da bom zdaj še nahiter. Glede na fleksibilne biološke in kulturne značilnosti. Se pravi, to mi še manjka. To mi še manjka pri rasi, tako da zelo nahitro. Se pravi, ena stvar, v bistvu dve stvari še manjkata pri rasi. Ena stvar je to, da kriminal kot način preživetja je seveda tudi družbeno in zgodovinsko variabilen oziroma fleksibilen. Recimo v primeru Amerike, pa tudi drugih bolj izrazito rasno represivnih držav, recimo Francije in Velike Britanije, imamo z vzponom neoliberalizma 80-ih in 90-ih proces, kjer se ogromno aktivnosti, ki prej spadajo v povsem običajen del neformalne ekonomije, kriminalizira, recimo beračanje, posedovanje manjših količin droge in tako naprej. Se pravi, vse neke aktivnosti dodatno kriminalizirajo zato, da se lahko vzpostavi proces produkcije rase v represivnih institucijah oziroma v znotraj represivnega aparata države. In druga stvar pa rasi je, na kaj točno, na kakšen tip teles se pripenja rasna dominacija v kapitalizmu. Tukaj je ta stvar tudi veliko bolj fleksibilna kot v primeru spola. Se pravi, ni naivno misliti, da ima rasa karkoli opraviti z barvo kože, mogoče na samem začetku, ampak recimo značilen primer je postajanje in potem odnehavanje biti rasa Ircev, ki so v nekem trenutku velikega industrijskega razvoja v Veliki Britaniji v 18. in 19. stoletju veljajo za posebno raso, ker so pač popolnoma marginalni za potrebe akumulacije, neuporabni, revni in lačni, ampak se v nekem trenutku spet priključijo belski rasi oziroma postanejo rasno neoznačeni. In drug značilen primer te fleksibilizacije je problem, ki so ga nacisti imeli z judi, kot posebno raso, ki jih ni mogoče po bioloških značilnostih razločiti od bele rase. Se pravi, je treba iskati neke kulturno-psihološke in druge značilnosti, kar je bilo, kot kaže, ogromna količina literature o tem znotraj znanstvenega rasizma oziroma znanstvenega nacizma, precej kočljiva in zahtevna naloga, se pravi, konstrukcija judov kot posebne od bele rase, ločene rase. In še tretji primer te biološke fleksibilnosti oziroma variabilnosti koncepta in družbenega dejstva rase je recimo dejstvo, da špansko govoreči ljudje, ki se po količini pigmenta v koži ne razlikujejo bistveno, v ZDA veljajo za posebno raso, se pravi za Mehičane oziroma Latinose in upravljajo večinoma neformalna ali pa polsvobodna mestna upravila, medtem, ko v Evropi veljajo za del bele rase in sami pač z veseljem in veliko vnemo preganjajo in zapirajo migrante iz severne Afrike. Tako da zdaj prehajam k zadnjemu delu. Zdaj ta tabela je nekako povzetek tega, kar sem povedal do zdaj in kolikor toliko drži. Zdaj prehajam k nekem bolj tveganem delu, se pravi k delu, ki bo, v katerem prežijo nepertinentne analogije in vrednostno formalski redukcionizem, tako da ta del je manj stabilen pa jasen, tako da ga v bistvu bolj podajam kot stvar za diskusijo. Ne vem, če ga lahko v vseh podrobnostih branim. Mislim, da to, ampak je, brez tega dela pač ne bi imel tega fancy pretencioznega naslova proti fetišizmu identitet, tako da ta sklepni del se imenuje fetišizem identitet.
Se pravi, predtem bom vas še par minut vzel za neko rekapitulacijo marksistične teorije fetiškega značaja in fetišizma, oziroma same razlike med obema, ki je Marx sam sicer ne uporablja povsem konsistentno, ampak se mi zdi dost uporabno v smislu, da fetiški značaj je tisto, kar se zgodi blagom in denarju, oziroma so neki objektivni družbeni procesi, ki pa lahko ali pa tudi ne sproža določene oblike družbene zavesti oziroma družbene kognicije zaznave. In med tem, kaj je fetišizem, se pravi, to je fetiški značaj blag denarja ali pa kapitala samega, med tem, kaj bi bil fetišizem to, da iz tega delajo znanost, se pravi, da k temu se še vrnem. Fetišizem bi bil recimo po temu razlikovanju tisto, kar počnejo meščanski ekonomisti, med tem, kaj pač običajni ljudje lahko to počnejo ali pa tudi ne. Se pravi, ni nujnosti, da bojo določeni družbeni procesi postajanja fetiš nekega blaga, recimo, nujno sprožal neke kognitivne procese. Ampak, v glavnem, najbolj znan primer iz marksistične teorije je verjetno fetiški značaj blag samih, kjer produkcijski način, kapitalistični produkcijski način, ki temelji na kot prvo medsebojni neodvisnosti produkcijskih enot, k drugo ločenosti neposrednih producentov od produkcijskih sredstev in produktov sami, k tretje na produkciji za mesto na strani delavcev in za profit na strani kapitalistov, na tržni medijaciji, ki posreduje tako med delavci kot in kapitalom, kot med produkcijo in potrošnjo, se pravi, večina družbenih procesov je tržno medijirano in kjer, ne vem, je to četrtič ali petič, kjer je delo le posredno družbeno in se lahko socializira le skozi proces tržne menjave, se pravi, v takem načinu produkcije se družbeni odnosi lahko izražajo le kot odnosi med strmi in v nekaterih primerih družbeno stvari, se pravi, na način, kako so bile proizvedene, deluje kot njihova lastnost, kot lastnost teh stvari sami. To je neka okrnjena in zelo poenostavljen povzetek, ki nima nobene pretenzije, da bi bil izčrpna razprava o marksistični teoriji fetiškega značaja fetišizma, ampak bo uporaben za te moje tvegano iracionalne današnje namene. Potem drug primer, ki je mogoče še boljši, saj za moje namene, je fetiški značaj denarja. Se pravi, vsi neposredno ali pa intuitivno vidimo, da ima denar v kapitalistični družbi izjemno moč, se vsa posamezna blaga izražajo svojo vrednost v njem. Specifična, recimo fetišistična iluzija bi bila, da bi mislila, da ta moč izvira iz denarja samega, iz tega, ker pač je denar, se pravi, da ne vidimo ali pa nismo zmožni prepoznati, ali pa so nas, tukaj ne gre za zmožnost, pa če niso nam vidni ali pa neposredno, niso dani v našo neposredno zaznavo procesi, ki pripeljajo do tega, da se vrednost vseh blag v kapitalistični družbi izraža v denarju. In če parafraziram Marksa, se pravi tako v primeru, še posebej v primeru fetiškega značaja denarja, ki izgleda, kot da bi imel svojo moč zato, ker je denar, ne zato, ne zaradi družbenih procesov in načinov družbene organizacije, ki to moč vam polagajo, družbeni, če parafraziram zdaj končno Marksa, družbeni procesi izginejo v svojih rezultatih, se pravi, v svojih končnih rezultatih. Neki procesi, ki pripeljajo do tega, da je denar denar, v tem dejstvu, da je denar denar, izgine in potem zgleda saj velikemu delu meščanskih ekonomistov oziroma saj tistim, ki jih je kritiziral Marks, kot da ima denar to moč zato, ker je denar, ne zaradi družbene vloge, ki jo igra v kapitalizmu. In potem še tretji primer,
je fetiški značaj tiste oblike kapitala, ki jo Marx imenuje najbolj fetišizirana in najbolj mistificirana oblika kapitala, in to je obrestonosni kapital. In zdaj gre po eni strani za najbolj dovršeno, najbolj popolno in najkonkretnejšo obliko kapitala, ki pa krati najbolj fetišizirana. Se pravi, na prvi pogled, ravno zaradi tega, ker je popolnoma, ali pa saj deluje najbolj oddaljena od samega procesa produkcije, se pravi, kjer deluje, kjer te produkcijska razmerja in sam proces produkcije, če gledamo samo to čisto idealno formo prestanosnega kapitala M črtica, se zdi, kada, oziroma D črtica, se zdi, kada denar zaradi neke svoje mistične lastnosti sam poraja več denarja. Se pravi, spet proces sam izgine v svojih rezultatih, tam, ker bi mogli videti družbene procese, vidimo samo stvar in recimo, če se nam zgodi fetišizem, vidimo družbene procese, ki so do stvari pripeljali, kot lastnost te stvari same. In zdaj še četrta stvar v zvezi s to površnim preletom marksistične teorije fetiškega značaja in fetišizma, je še en detalj, na katerega vsaj od meni dostopnih virov najbolj ostro in jasno opozori Jacques Rancière, in sicer ko v sklopu tega altuzerijanskega projekta ločevanja znanstvenega od mladega komunistično-filozofskega Marksa, poudar, da tudi pri teoriji fetiškega značaja in fetišizma ne gre za to, da bi se v nekih fetiških formah ali pa v fetiškem značaju oblakali denarja odtojilo generično človekovo bistvo, se pravi, da tudi na tej točki Marks naredi prelom svojo poprejšnjo filozofsko oziroma humanistično zavestjo in da je tisto, kar se v narekovajih odtojuje v procesu fetišizacije v kapitalizmu, ni človeško bistvo, temveč družbeni odnosi, se pravi nič, kar ima zveze s konkretnimi empiričnimi ljudmi, ampak družbeni odnosi oziroma družbena razmerja značilna za kapitalizem. Samo to bomo videli, ko pridemo k fetišu spola, zakaj je to pomembno. Ampak začel bom spet po vrsti in sicer na terenu, ki je mogoče še najmanj tvegano od teh treh. In to je fetiški značaj oziroma fetiš razreda, ki ga je mogoče najlažje pokazati. Saj je to forma družbene dominacije, ki je neposredno določena SP, se pravi, za samo reprodukcijo kapitalskega razmerja. In zdaj, omenil sem že fetiš mezde, se pravi, ko se mezda zdi kot pravično plačilo za opravljeno konkretno delo, kar pomeni, da se profit zdi kot produkt kapitala in temu lahko dodamo še nekaj, s čimer se Marx veliko ukvarja v teh rokopisih iz let 1861-63 in sicer fetiš kapitala v njegovi materialni razsežnosti, se pravi ne v njegovi denarni ali pa obrestonosni obliki in se pravi nek proces, ko se zdi kot delavci oziroma zaradi tega, ker kapital z vsakim posameznim delavcem sklepa pogodbo o zaposlitvi individualno, se zdi, ko delavci vstopijo v produkcijski proces in ko so že zaradi tega, ker so vstopali na isto fizično mesto in zaradi tega, ker na nek koordiniran, planiran način opravljajo neko skupno dejavnost, že zaradi tega njihova skupna produktivnost, njihova družbena produktivna sila je zaradi tega večja od posamezne, od produktivnosti dela vsakega posameznika, ampak ravno zaradi tega, ker s kapitalom sklepajo mezde po individualnih pogodbah, ker vstopajo kot posamezniki tako na trg delovne sile, kot v tovarne ali pisarne, se zdi, da je to povečanje produktivne sile, saje same kombinacije in združenja družbenega dela oziroma asociiranega dela, se zdi, kot da je tudi to rezultat kapitala. Se pravi, ne samo profit, ampak tudi povečana produktivnost, ki izhaja iz tega, da so delavci
fizično skoncentrirani in da v produkcijskem procesu sodelujejo drug s drugim. In če upoštevamo, se pravi, oboje, tako fetiš, fetiš mezde, ker ta fetiš kapitala lahko mogoče še bolj kot prej vidimo. Se prej sem že govoril o fetiškem značaju razreda oziroma razredne dominacije, ampak ne vem, če sem jo lih poimenoval s tem imenom, ampak v bistvu sam ponavljam. Se pravi, sam proces produkcije razreda in razredne dominacije, če upoštevamo ta dva fetiša, postane neviden, se pravi, vidne so le stvarne materialne, ekonomske in socialne neenakosti. Se pravi, vidni so samo stvarni rezultati, medtem ko proces sam ostane skrit. Tukaj na tem mestu lahko omenimo fetišizem sociologije, na katerega sem nekak že tudi prej namignil. Se pravi, tudi večina šolske oziroma akademske sociologije klasificira družbene razrede glede na njihov fetiški značaj. Se pravi, oziroma fetiš razreda vzame at face value in izhaja iz njega namesto da bi ga pojasnil oziroma procese, ki vodijo do njega. Se pravi, vse klasificirajo razredi po višini osebnih dohodkov in po življenjskem stilu oziroma načinu potrošnje. Se pravi, gre samo za neko, in to je tipični fetišizem v smislu, kot ga uporablja Marx, ko kritizira meščanske ekonomiste. Se pravi, da vzamejo neke površinske fetiške pojavne oblike, potem iz njih delajo znanost s tabelami in fancy terminologijo, ne da bi pojasnil družbene procese, tiste na prvi pogled skrite oziroma ne teoretskemu očesu nevidne družbene procese, ki do teh stvari pripeljejo. Se pravi tukaj, ampak mislim, da nimam več zelo velik časa, ampak recimo tudi tukaj bi lahko podali tudi kritiko recimo koncepta prekarijata Gaja Standinga, potem kritiko teorij multitude različnih postoperejistov z izjemo Virna, ki ima nekoliko bolj inteligentno teorijo razmerja med razredom in multitudo in recimo Richarda Floride in kreativnega razreda, se pravi vse te definicije temelijo na fetiški formi, pojavni formi razreda. Vse izhajajo iz končnega rezultata, potem hočejo delati teorijo, namesto da bi delali teorijo, tako da se vprašajo, kateri procesi so do tega končnega rezultata pripeljali. Se pravi, so tako površne kot površinske in za njih lahko uporabimo isti tip kritike kot Marx za meščanske ekonomiste svojega časa. In potem še en problem, če to recimo teoretski problem in teoretska kritika, obstaja tudi politični problem z ustrajanjem na fetiških pojavnih oblikah razreda. In sicer to je problem razredne politike kot identitetne politike, ki v zgodovini vsaj klasičnega ali tradicionalnega delovskega gibanja in njegovih strank ni neznan, oziroma je bil v določenih zgodovinskih situacijah obdobjih celo dominanten. Se pravi, da se razred vidi kot specifično kulturo, specifičen način življenja, kar poteka usporedno s tem, da delovske stranke hkrati organizirajo neko paralelno družbo in kulturne društva in tako naprej, tisto, kar Gašpar Mikloš Tamaš imenuje rusojevski, za razliko od marksističnega socializma, se pravi razred kot kultura in način življenja, ne kot specifična oblika družbene dominacije, ki izhaja iz načina, kako je v kapitalizmu, ko so organizirana produkcijska razmerja. In se pravi, ko jemljemo razred kot fetiš, oziroma ko delamo politični fetišizem, potem razredna politika sama postane identitetna politika. In recimo zanimivo zgodovinsko dejstvo je, da tudi to, kar danes pojmujemo kot identitetne politike, so v bistvu vsaj deloma oponašale staro razredno identitetno politiko in so samo poskušale zase
zase sebi pripisati ali pa sebi zagotoviti isti tip znotraj te identitetne, isti tip priznanja ali pogleda znotraj tega tipa identitetne politike, v smislu, kot že imamo razredno identitetno politiko in potem pač pridejo še črnci in ženske in hočejo biti priznane kot identitete enakopravne razredu, na kar jim pač, zdaj spet karikiram iz polemičnih razlogov, pač tradicionalni marksisti odvrvejo, ne, vi nas samo begate in fragmentirate, pač naš boj je bazni, vaš je nadstavni, naš boj je univerzalen, vaš je partikularen, ampak to je še vedno identitetno imanenten boj, to je moja ključna polemična poanta, da ta tip razprave, ki še vedno, nažalost, ni povsem mrtv, je identitetno imanenta. Se pravi, se dogaja na ravni fetišistične politike identitet. Zdaj prihajam k fetišu spola. Spol za razliko od razreda, tako da tukaj prehajamo na to področje teoretsko nepertinentnih analogij. Za razliko od razreda je samo posredno določen po načinu produkcije, samo če spolnem oziroma na hitro povzamem skozi meritokratski tip diskriminacije na trgu delovne sile in hkratno potisnjenost v dejavnosti tako mezne kot nemezne povezane z reprodukcijo delovne sile. In način spolne dominacije se formira ne na trgu, ki ga omogoča, ampak na presečišču državnih socialnih institucij in intimne mikropolitike. Ampak tukaj bi se spet sklical na Ranciera, zakaj je njegova intervencija tako pomembna. Zato ker s tem, ker govori, da stvari, ki se v fetišizaciji fetišizirajo, ni človeško bistvo ali pa človeška bitja sama, ampak družbeni odnosi, se pravi nematerialni, objektivni družbeni odnosi, značilni za, oziroma produkcijska razmerja, značilni za kapitalizem. To pomeni, da je tudi človekovo bistvo ali pa človekova narava ali pa človekovo telo kot tako lahko tista stvar, ki jo v fetiški obliki ali pa ki jo v fetiški obliki proizvede, producira določena oblika družbene dominacije v kapitalizmu. In v primeru spolne dominacije je ravno žensko telo krati s posebno žensko naravo ali ženskim bistvom, recimo, ki vključuje, ampak se ne izčrpa z večjo emocionalno inteligenco, skrbnostjo, iracionalnostjo, čustvenostjo in tako z materinskim nagonom in tako naprej. Se pravi, ta kombinacija je tisti fetiš, ki omogoča politiko boja proti spolni dominaciji v kapitalizmu kot politiko identitet. Se pravi, zdaj se verjetno že uganal ali pa razbral, politike identitet so vedno fetišistične in recimo, kolikor recimo drži tako tudi v mainstream liberalnem feminizmu, recimo, ki se prevzela to staro geslo, da je osebno je politično, to še vedno drži in ni nepomembna poanta, a politika identitet, če se borimo proti spolni dominaciji v kapitalizmu, na način politika identitet, imamo isti problem, kot ga ima Guy Standing. Mislim, Guy Standing ima veliko problema, ampak enega od njih si delimo z njim, ali pa recimo multitudaši, ali pa recimo šolska sociologija, da štartamo iz končnih rezultatov, pristanemo oziroma ne znamo prepoznati njihovega fetiškega značaja, in se potem borimo za enakopravno priznanje teh identitet, kar je seveda tako v primeru razreda, kot spola, kot rasa, popolnoma iluzorno. Pač kapitalizem ne more prenesti ne spolne, ne rasne, ne razredne enakosti nikakor, razen če bi ukinjal pač strukturno ločenost in podrejenost družbene reprodukcije produkciji, ali pa če bi ukinjal akumulacijo kapitala, ali pa če bi ukinjal odvečno populacijo, samo potem kapitalizem pač ne bi bil več kapitalizem. In zdaj se pravi, v tem je iluzornost in naivnost pravnega boja, pač ne bo enakosti v kapitalizmu. In potem še za konec fetiš
fetiš rase, ki je mogoče najbolj problematičen, zato je že tako precej nategneno analogijo s fetiši in fetišizmi. In sicer rasa oziroma družbena produkcija rase in tip družbene dominacije, ki izhaja z njo, je posredno nedoločen po načinu družbene produkcije, spravo se vzpostavlja preko, preko nerazmerja do, do sistema mestnega dela in družbene produkcije, a kratne eksistenčne odvisnosti od trga, pa za nakup dobrin za vsakdanje preživetje in denarja, s katerimi jih rasa nakupuje, a hkrati, to je mogoče najbolj šibek del tega predavanja, to poenostavi proces fetišizacije rase. Se pravi, za razliko od procesa produkcije, v katerega smo, če smo mestni delavci, neposredno obleteni, se pravi, hodimo v službo, ampak se nam kljub temu, da smo vas čas tam nekaj še zgodi za hrbtom, se pravi, v neki nematerialni, objektivno družbeno prisotni sferi se naše konkretno delo še podvoji kot abstraktno delo in tako naprej dogaja se neke stvari, ki jih ne moramo zaznati. Ali pa recimo, ko stopimo v tovarno, tudi ne začutimo, da za razliko od feudalizma, da smo se razredno razdelili in tudi ne začutimo tistega trenutka v delovnem dnevu, na katerem se je zgodila eksploatacija in tako naprej. Se pravi, Cel kup stvari in družbenih procesov se nam dogaja za hrbtom, smo v njih udeleženi, jih ne vidimo in zato njihove produkte vidimo kot fetiše, oziroma celo kot meščanski ekonomisti, ki pravijo, da je, recimo, ki pravijo, da je vrednost fizična lastnost posameznih blag. Se pravi, recimo, če se nam zgodi fetišizem, potem naturaliziramo ali pa ahistoriziramo družbene procese, ki so pripeljali do stvari, ki imajo fetiški značaj. Ampak za razliko od tega, ko imamo opravka z družbeno produkcijo rase, je ta sama fizično skrita in nevidna. Se pravi, ne gre za te teološke muhe, kjer se na nekaj dogaja, ampak ne vemo, kaj se dogaja in potem ali se s tem ne ukvarjamo, ali pa kot meščanski sociologi ali pa ekonomisti fetišiziramo stvari, ali pa kot liberalni NGO-ji, aktivisti, ki se ukvarjajo s politikami identiteti. Proces rase sam je fizično neviden, pa če razen rase same in paznikov v zaporih in pač tistih turistov, ki izstopijo na napačni postaji pariškega metroja in se znajdejo v Saint-Denisu, ni nikogar tam, se pravi, ni zelo v mehnem številu so prisotne, se pravi, od nerasno označenih ljudi so večinoma prisotni samo policaji in občasno kakšni socialni delavci. V zaporu pa sploh, se pravi, v zaporu pa sploh nimamo kakršen dokol vpogleda in zato vse, kar vidimo, pač kot beli vključeni državljani, so končni produkti. Se pravi, ampak tukaj tudi fetišizem recimo ni spontano proizveden, ampak je proizveden s tistim, kar Vokon po Foucaultu imenuje pač določen korpus ekspertne vednosti, ki se predvsem kriminološke, ki se ves čas proizvaja in popularizira in razširja tako v množičnih medijih na način zaporniških ali pa geto gangsterskih TV nanizem. Se pravi, gre za nek, kako bi rekel, zavestno nadzorovan in načrten proces produkcije fetišistične teorije, ki temelji na tem, da nam dejanski procesi produkcije rase niso vidni, ker so nam pač fizično umaknjeni iz oči tako v mestna geta kot v represivne institucije države. Se pravi, če strnem in še enkrat ponovim to osnovno politično poanto, v vseh treh primerih, ki sem videl, v vseh teh primerih osnovnih načinov produkcije družbene dominacije v kapitalizmu ne gre, oziroma v boju proti njim ne gre, ali pa saj ne more iti, ali pa je irelevanten boj za priznanje identitet, temveč gre stališča socializma ali pa komunizma, oziroma bi mogle biti abolicionistične, se pravi, gre za ukinitev identiteti, ne za njihovo priznanje. To politično, medtem ko teoretsko
moramo izhajati ne iz njihovih površinskih fetiških forum, temveč iz teoretizacije procesov družbene produkcije, identitet na način različnih vrst družbene dominacije in kot je recimo ključna in zaključna poanta je pa ta, ki ni vezana na fetiške značaje in fetišizme, tako da zdrži tudi brez tega iracionalnega dela oziroma tudi, če nehate poslušati na pri tej tabeli. In zdaj mislim, da je bilo že do tukaj povedanega očitno, da so tako boji za žensko in rasno emancipacijo tako bazični, se pravi opisani v sama osnovna družbena razmerja kapitalizma, se pravi niso nadstavni ali pa diskurzivni ali pa kulturni, se pravi v tem, čeprav vse vse tri vrste družbene dominacije v kapitalizmu reproducirajo tudi skozi ideološko, diskurzivno, politične mehanizme, ampak to danes ni bila moja tema. Moja tema je bila samo pokazati, da so skozi te krožne delitve vse tri bazične, se pravi, da nastopajo na isti ravni in da so hkrati univerzalne, se vsaka od teh delitev v bistvu družbo razdeli na dvoje oziroma populacijo, se pravi, Vedno je neka binarna delitev na moške in ženske, na belo, na belost in na raso, oziroma na delavce in kapitaliste, se pravi, s tem bi zaključil, se pravi, so vse neizogibne in isto pomembne za kakršnekoli smiselno in produktivno antikapitalistično politiko. Hvala. Super. Bila bi mogoče bolj narediti za obvezni element predavanja. Zdaj pa odpiram prostor za razpravo, seveda. Prej, če imam do vprašanja ali komentar, prosim, vidim pravko. Ok, če še ni, najti se svoje vprašanje. Mogoče bom zatrgal svoj prvi instinkt, da bi šel razšičevati precizno artikulacijo fetišizma, pa povezave za politvi, pa bi daj vprašal po političnih implikacijah tega prvega dela, recimo. Različno sem nekako menil v smislu, da ono pazi, da ne zapadamo v preusko pojmovanje razreda, ampak mislim, da ne zapadamo v politično privilegiranje, recimo tega zgornje vrstice razreda, ampak malo problem je, da pač obstaja neki politični razlogi za to, da izvede to politično privilegiranje, namreč, da je najbolj zmožena akcija v smislu, da je edin zares zmožen pač ustaviti produkcijo v kapitalizmu oziroma na nek zelo pač boleč način blokirati delovanje kapitalističnega sistema. Zdaj, da bi se to primerjati recimo za raso, ne, ki se v to smer prišel. Kakšna je sploh možnost politične akcije rase oziroma mogoče, mislim, da pač to, kar se bodo dobro razloži, zakaj, ne vem, kar se daj spremljati, recimo protesti v Franciji, zakaj pač to tako na tak mizeren način lahko izvedeno. Oziroma je sploh optimistična varianta tukaj, gre na to, da nima pač denega mehanizma, ki ga lahko sploh blokirali pač na tak način postopke se postavljali. Mislim, to je klasično vprašanje oziroma teza o strateški prioriteti proletariata. V smislu, pač zaradi izjemne strateške pozicije, ker nihče drug nobena družbena skupina ne more ustaviti celotne mašinerije, kar je sicer res, jaz sem bolj poskušal zagovarjati te privilegiranje drugih oblik boja, kada bi poskušal oporekati te, recimo, temu dosti očitnemu pa jasnemu dejstvu, ampak to je razlika med, mislim, poleg neke zgodovinske problematike, zakaj tega delovski razred nikoli potem ni izvedel, saj ne v razvitih, ampak to je druga debata, mogoče po kakšnem drugem predavanju.
Je, po, mislim, poleg tega na načelni politični in teoretski ravni so pač te boje enakovredni, potem so pa strateški momenti konkretnih zgodovinskih strateških odločitev, kjer je recimo v neki državi ali pa regiji za močno industrijo, seveda industrijski proletariat tisti, ki lahko ustavi cele zadeve, recimo. Rasa je mogoče, ja, rasa je najbolj kočljiv primer, ampak mislim, da, kot je Marks je rekel, pa če vsi vemo, če bi ena nacija začela ne samo za par tednov nehala producirati, ampak za en sam dan, ampak če bi ta ista nacija nehala kuhati pa pospravljati, bi verjetno rezultat zelo podoben. Pač. Tako da, rasa je pa, ja, je poseben tudi družbena dominacija, ker nima tega nekaj neposrednega, ker Kar se tiče pa, recimo teh povezav oziroma zelo šibkih ali pa rasizma znotraj samega delovskega gibanja ali pa recimo tudi situacije, ki jih je polna zgodovina delovskega gibanja v Ameriki, kjer je recimo sindikalno organizirano belo delovsko gibanje šlo na stavko in so potem najeli črnce, ki je bilo vsem za sindikate in za belo delovsko gibanje, kot stavko kaze in je potem še to reproduciralo rasizem in tako naprej. Tako mislim, da mora biti gradnja povezave je politična, pač ne da se jo, ne bo se ta solidarnost vzpostavila iz nekih objektivnih družbenih mehanizmov, tako kot je. Spravo, mora biti to politika, ki bo ravno te delitve nekako pregradila, ampak spet nekaj način dodajanja. Prite zraven, ko ste, ok, mi smo sicer strateško izbrani za zgodovinsko misijo, ampak pač zdaj, da ne bomo politično nekorektni in lahko poslušate na sestavu. Ok, hvala, še kakšno vprašanje. Ok, če res največ... A ja, ne, pa še to. Mislim, se kdo je pa zgradil železance v Ameriki? Mislim, kdo je mogoče industrializacijo? Pa če bi se te Indici pa Kitajci, pa če ne bi pristali na svoje nesvobodno, polprisilno delo, to so gradili zaporniki, pa če ne bi bilo industrije v ZDA. Ja, ne, jaz sem bolj... mislim, sem ok, pač ne, bolj... trenutno situacijo, oziroma bolj tak, da je to lahko ena pač teoretska utemeljitev neke pesimistične vizije, pač našega kapitalističnega gospodstva, v katerem dejansko se pač obstaja pač nek podrazred, ki ni niti v poziciji, niti v poziciji, ko bi se lahko upiral na takšen koli artikuliran način. Pa vsem pa obstaja nek mehanizem gospodstva, kako je zunanje notranje sistemov. Mislim, nekaj ti ne gre za vprašanje, kaj je bolj pomembno tukaj, pa kaj kjer boje privilegirati. Mislim, se to ni, recimo, nikogašnje vprašanje, ne nihče ne stoji nad zgodovino bojev, pa pač kaže s prstom, kdo naj se opira, ne bo vedno pač so ljudje. Mislim, bolje pojasnitev, zakaj se ne, oziroma se na predvsej politično neefektiven način naredi. Ne? Kako bi pomočil te še bolj partikularne spravljenosti, recimo spolna osnovenost, religija, lifestyle in to? Tukaj imaš pač zelo tudi nekaj te verke skupine. Ja, mislim, če bi jih znal na tej točki, bi jih, no? Mislim, ne bi zdaj nasilo. Mislim, sploh, kar se tiče spolnih manjšin, to je zelo... zelo kompleksno vprašanje, ki presega moje trenutne zmožnosti. In obstaja ogromna literatura o tem, ki nisem prebral, tako da ne škoda časa govoriti na pamet. Medtem, ja, kar se tiče, ja, pa problem je tega, ali poskušamo izolirati res recimo bazične pa univerzalne tipe družbene dominacije od nekih, ki so v bistvu liberalna ideologija in tako naprej, in, ali pa so tiste identitete, ki se lahko rešijo z pravnim bojem, državnim priznanjem in tako naprej. In mislim, da kar se tega tiče, se
za spolne manjšine se tega ne bi potrdil, ampak se, se definitivno lahko religiozne in večina etničnih, okolikor se ne prekrivajo s produkcijo rase, ker pač etnična razlika lahko služi kot eden od teh kulturnih markerjev, ki, ki določajo raso, ampak okolikor se ne, se lahko rešujejo s pravnimi sredstvi kot politike identitete in so priznane in kapitalizem zaradi tega ne trpi. Ampak problem je pač v tem, da z stališča liberalne ideologije ni pertinentno, ni pomembno, katera od teh tipov družbene dominacije je, je bazičen in kater se lahko rešuje na pravni ali nepravni način, pač politike identitetu se rešujejo na, na pravni način z priznanjem enakopravnosti, ugleda, vidnosti, česarkoli že pač. Z vsemi temi tipi priznanj in za njih je pač to irelevantno. In zato jim vsaka razlika, tako kot v poststrukturalistični teoriji, pač vsaka razlika ima lahko svojo identiteto, kar pač ne pomeni, da imamo dejansko tipe z nekim bazičnim, univerzalnim tipom družbene dominacije. Ampak recimo za, definitivno za identitete, kot so recimo, če jim rečemo tako hendikepirani, hudobolni, duševno bolni in tako naprej, veljajo zelo podobne stvari kot za spol. Se pravi, se percipirajo izključno kot za delo nesposobni ali pa za delo šibko sposobni. Se pravi, to je tista. Bolj kot ta njihova specifična težava je njihova nezmožnost za nerazpoložljivo za mezna delo, tis kar jih pač označuje in družbena segregira.